S kitkom v svet pravljic. Radio Sora z vami v današnjem torkovem popovdnevu in spet je čas, da se s kitkom potopimo v svet pravljic. Danes bomo slišali pravljico o treh lovcih, francosko ljudsko pravljico, ki je bila objavljena v Cicibanu, številka 1112, letnik 2221. Prevedla pa jo je Kristina Brenkova. Prebrala nam jo bo Eva Šturm, knjižničarka v knjižnici Ivana Tavčarja, Škofja Loka. Nekoč so živeli trije lovci. Dva sta bila naga, tretji pa brez obleke. Ti lovci so imeli tri puške. Dva nista imela nabitih, tretji pa je imel puško brez naboja. Nekega jutra so se zgodaj odpravili na lov in šli so daleč, predaleč in še malo naprej. Ko so prišli tja, so v gozdu ustrelili tri zajce. Dveh niso zadeli, tretji pa jim je ušel. Vzeli so zajca, ki jim je ušel, in ga stlačili pod plašč tistemu brez oblike. Na to so rekli: "Smodnik in šibre, na čem bomo pa spekli zajca, ki nam je ušel?" In lovci so šli na pot, da bi našli kaj, na čemer bi spekli zajca, ki jim je ušel. Šli so daleč, predaleč in še malo naprej. Ko so prišli tja, so zagledali kočo brez strehe, brez stene, brez oken, brez vrat in brez ognišča. En sam goli nič. Trije lovci so trikrat pobutali na vrata. Iz koče se je glasilo: "Že grem, kaj pa hočete?" Trije lovci so odgovorili: "Ali bi nam hoteli posoditi ponev? Radi bi spekli zajca, ki nam je ušel." Iz koče se je oglasilo: "Čemu vam je ne bi posodil, saj imam tri, dve sta preluknani, tretja je brez dna." Trije lovci so vzeli ponev brez dna, stlačili vanjo zajca, ki jim je pobegnil, in ga začeli peči. Še preden se je zajec spekel, jim je iz ponev brez dna stekel. Počil je lonec in pravljica je konec.